Zaradi pospešene presnove, ne, pri aktivnosti je potreba po tekočini tudi večja, tako da bistveno je, da vsaka nosečnica sigurno zavestno pač tudi pije po aktivnosti, med aktivnostjo in pred aktivnostjo, se pravi, da se zaveda, da je, ne, bila potreba po tekočini večja. Zdaj, kakšna je ta količina, ne, je spet zelo odvisno od same nosečnice. Ne. Lahko je to pač, ne, če je nekdo manjši, večji, je zelo, zelo različno. Ne. Nasplošno pa je neko tako priporočilo, da sigurno nekak pol litra, ne, približno neke tekočine je treba nadomestiti, če je to neka zmerna aktivnost. Dočim se pa vsaka nosečnica, ne, mora tudi zavedati, da mora dnevno zaužiti dovolj tekočine, to običajno priporočajo tam nekje od 2 do 3 litra tekočine, se pravi, ko pa so vroči dnevi, ko se aktivno tudi pač ukvarja z kakšno športno aktivnostjo, mora pa tem količini še dodati pač sigurno nekaj, ne, pol litra, liter tekočine, odvisno od aktivnosti.